Evtanazija je tema, ki spremlja zdravništvo skozi vso zgodovino človeštva. In v različnih obdobjih je bila tudi različno obravnavana. V večini časa pa absolutno pozitivistično v dobro bolnika in njegovo maksimalno podporo. Že če beremo najstarejše pisne vire obstoječe iz babilonsko-asirske kulture ali staro-kitajske medicine ali indijskih virov, vidimo, da je praktično prepovedana. Antični čas je zanimivo, da je pri tem za spoznanje bolj liberalen, čeprav so tudi tukaj avtorji imeli različne poglede, od Platona do Aristotela, ki imata vsak mal drugačno mišljenje, pa pri tem recimo velikokrat razmišljajo o tem, kaj je za družbo dobro, kaj je ekonomsko upravičeno. In recimo tudi poboj šibkih novorojenčkov v Šparti je bil s tem povezan. Ker pač niso mogli biti dobri vojaki in bi bremenili državo s življenjem. Ker pa je bilo torej nekaj različnih pogledov, je prišlo do skupne zaprisege Hipokratove, ki je en temeljni akt, ki praktično 2500 let spremlja vse naše zdravništvo. In tisto, kar vedno znova citiramo, je pač Hipokratov izrek, da ne bo nikdar nikomur, tudi če bi ga prosil, zapisal smrtonosne droge in da ne bo nikoli in nikdar odpravil ploda ženski. Tako da tukaj je ta temeljni izrek, vsebina, ki zdravništvo zavizuje v pozitivno evgeniko. Srednji vek je spet drugačen pogled na evtanazijo. Je pogojen s krščanstvom in seveda z visoko cenjenim odnosom do človekovega življenja, ne glede na njegovo zdravje, bolezen, šibkost. Tako da v srednjem veku je evtanazija absolutno prepovedana in so šibki podprti. Tomaž Akvinski še posebej piše tudi proti samomoru, da je tudi to prepovedano. In se v bistvu šele po črni kugi nekoliko spremeni vse skupaj, ker je pač malo zaupanje v cerkev upadlo, glede na to, da je 40% recimo evropske populacije takrat umrlo. In torej z renesančnim časom se ponovno pojavijo kakšni negativni evgeniki, ki pa se vseeno strinjajo recimo z evtanazijo, recimo Thomas More. Potem v naslednjih stoletjih se medicina vse bolj razvija, v 19. stoletju je pravzaprav že kar uspešna in pri tem recimo imamo znamenite mislece, kot je bil recimo Immanuel Kant, ki je bil absolutno proti. Imamo pa na drugi strani recimo Nietzscheja, ki pa je podpiral evtanazijo. Zdravniki so pa bili v glavnem skoraj ves čas in vedno proti evtanaziji in za pomoč bolniku v njegovi bolezni in pri zdravljenju.